Jutri bom šel na vsak način ne, v predstavljati svoj program in pa iskati glasove poslank in poslancev, ki bi s tem pokazali, da spoštujejo tako voljo državljanov na predčasnih volitvah, kot tudi voljo predsednika države, ki mi je podelil mandat. Moje vprašanje in moj poziv vsem skupaj, da tokrat ne pomislijo, kaj so obljubili svojim volivkam, volivcem, ne ne pozabijo to, da državljani tega ne pozabljajo in da se odločijo po svojem srcu, svoji glavi v korist države. Vse ostale razlage, ki govorijo, kdo kaj blokira, ne blokira, jaz mislim, da smo naredili izjemno veliko dela v kratkem času in vse ostale razlage ne o nekih hardkor koalicijah in pa vladi ustavne večine, narodne enotnosti, kako imenujejo, so bile možne tudi z našim predlogom, kajti mi smo pozivali, če se štejete, ne, število poslancev, tiste, ki bi šli v koalicijo in ki bi šli za zavezništvo za razvoj, bi jih bilo kar 60, oziroma celo možnosti nekaj več kot 60, celo 64, če bi šli vsi. Je legitimna pravica tudi drugih, da poskušajo oblikovati koalicijo, ampak o tem bo pač moglo odločiti po jutrišnjem dnevu.